zadnje tekmovalno poglavje v tem tednu je vendarle imelo premočno prezgodbo. Uvrstitev v Ligo prvakov je izzvala nepopisno euforijo, gre za veselje, ponos in za trenutke za zgodovino. Prizore navdušenja spremljamo na vsakem koraku, tako je bil tudi trg Leona Štuklja v petkovem popodnevu obarvan v vijoličasto. Ni se silvestrovalo ali martinovalo, a je bil trg poln. Na hitro organiziranem sprejemu se je zbralo več kot 2000 ljudi, da bi pozdravili heroje našega mesta in to na kakšen način. S slavjem vseh generacij v vijoličastem, ko so na oder stopili nogometaši, je završalo kot v Ljudskem vrtu za dodatno popestritev in potrditev razsežnosti uspeha z Glasgowa. Ne moremo brez vas. Toda slavje se je končalo in vmes se je ekipa morala vrniti nazaj na tekmovalne tirnice. V sobotnem večeru je bilo na sporedu trenutno najzahtevnejše gostovanje na domačih tleh. Ob najboljšem ozračju v domžalskem športnem parku v zadnjih letih, saj je bila tribuna za 2200 gledalcev skoraj polna. Med njimi se je zbralo vsaj 600 mariborskih navijačev. Kljub želji, da bi se znova skupaj veselili, pa se ni išlo. Čeprav se je šlo na igrišču v popolni zasedbi za enajsterico iz Glasgowa. V primeru so bile posledice, predvsem psihološke, kar se tiče samega pristopa, same želje, fantom nimam polno misli očitati. Na končni razpet je v veliki meri vplivalo spoznanje, da so domžalčani zadeli že iz prve akcije. Parker je podal do Šišiča, ki je z močnim, dobro odmerjenim udarcem namedil v desni spodnji kot za domžalsko vodstvo v 5 minuti. Po golu se je igralo predvsem v eno smer, a so domžalčani potrjevali, zakaj jim v vodnih šestih krogih ni bilo treba po žogo v mrežo. Osredotočeni na državno prvenstvo uspevajo v svojih zamislih, tudi ko se znajdejo v podrejenem položaju. Med odgovori s druge strani si je Tavares priboril položaj za udarec, Vidmar pa je začel serijo obramb. Domači vratar je bil kmalo našeni pri izkušnji, ko je Mendy z bojevitosti v kazenskem prostoru omogočil zaključek Tavaresu. Strelec zlatega gola na Celtic Parku je takoj usmeril žogo proti golu, a se ni šlo. Vmesne načrte je prekrižala tudi poškodba Filipoviča, ki je z bolečino v stegenski mišici skušal ustrajati, a je odčepal z igrišča. In še pred odmorom je bilo treba poseči po menjavi, vstopil je Bohar. Med dinamično tekmo z več dogodki na domači polovici igrišča je obetal tudi prosti strel, ki ga je izvajal Ibrahimi na ciljevo podprečko, Vidmar pa je s krajnimi močmi odbil pot. Podobna zgodba tudi v začetku drugega polčasa. Stojanovič je večkrat uspešno preigraval po desni strani med spretno akcijo in podajo v sredino, pa Tavares ni uspel preusmeriti žoge v mrežo. Ena izmed prelomnic dvoboja pa nedvomno ostaja 57. minuta, ko je Vidmar preprečil izenačenje. Natančno je podal Viler, Bohar meril z glavo pod prečko, vendar je domžalski vratar z odličnim posredovanjem podaljšal niz nepremaganosti. Vidmar je bil na preizkušnji tudi po naslednjem predložku Vilerja, ko je bil Mendy na višji skoku, zadev pa je vratarja in po zapravljenih priložnostih proti napad z druge strani ter odločitev zmagovalcev. Parker in Skubic sta kombinirala na desni strani, ob podaji v sredini je Kous uspešno preigraval in poskrbel za učinkovit zaključek. Igralci v vijoličastem niso več našli poti do cilja proti agresivnim tekmecem, ostalo je 2-0. Ni pa poraz ob Kamniški Bistrici pokvaril vtisa v sanskem tednu, ki bo zavedno zapisan v klubsko zgodovino. Po tednih telesnih in psiholoških naporov sedaj sledi kratek premor. Ekipa je dobila 2 prosta dneva. Nato se bodo aktivnosti nadaljevale brez reprezentantov. Aleš Mertelj, Mitja Viler kot povratnik in Damjan Bohar kot novinec se selijo v slovensko. Agim Ibrahimi v makedonsko reprezentančno bazo, v mladi izbrani vrsti pa imamo Petra Stojanovića in Aljaža Cotmana. Ekipa vrže posameznika ven, to kot je vrgla nas, in moramo dobro predstavljati barve Maribora in barve Slovenije, ker ipak smo Maribor, imamo v Ligi prvakov, edini igralci, ki smo tam, ki bomo igrali Ligo prvakov, tako da moramo upravičiti zaupanje. Zelo sem srečen glede Liga prvakov in pol še ta sredica, kako bi jaz temu rekel, poklic v reprezentanco, tako da mislim, da je bil razen danes tega poraza teden kar uspešen. Res sem zelo počaščen, da sem poklicen.